Nadaljujemo pa z gospodom Matejem Virtičem. Je eden glavnih nosilcev svežega vala vokalne glasbe v Sloveniji. Sicer izšolan kitarist, je vodja zbora Be Jesus, član skupin Forgiven, a Kamela, producent številnih glasbenih dogodkov, tako v Sloveniji kot tudi po svetu. Kot kristjan iz adventistične cerkve si prizadeva v vseh dejavnostih prinašati veselo oznanilo. Prepričani smo, da bo tako tudi nocoj. Gospod Virtič, prosim. Lepo pozdravljeni vsi zbrani in vsi, ki boste to spremljali še kje drugje, tudi v mojem imenu. Vesel sem, da sem lahko z vami. Zdi se mi odlično, da se srečujemo na podobnih okroglih mizah, da obdelujemo teme, ki na prvi pogled mogoče izgledajo precej enostavne, lahke za razumeti, ampak ko se človek malo poglobi, malo pogleda iz večjih aspektov, ugotovi, da se da še veliko novega spoznati, in takšen večer, kot je današnji, je recimo meni osebno zelo lep, ker eno tako lepo priložnost za slišati nekaj lepega sem že imel, dve me še čakata, pa potem tudi v sodelovanju z vami, mislim, da bo to prav lep večer. Pri svoji pripravi, glede na samo temo, sem nekako zastavil dve področji, ki bi jo nekako omenil danes posebej. In sicer prva je prehod iz te osebne, jaz si rečem raje otroške, k odrasli veri. Rojen sem v družini s trdnimi krščanskimi temelji, ki sem jih sprva seveda imel za samoumevne, edine obstoječe, skozi odraščanje pa je potem pojem same družinske vere postajal vedno bolj neoseben in nedelujoč. Odpirala so se mi vprašanja, na katera izkušnje drugih niso mogle odgovoriti v celoti. Potreboval sem lastno izkušnjo. Bral sem knjige, slišal sem veliko zgodb in mnoge so bile polne navdiha za iskanje. Skozi branje Svetega pisma, cerkveno sobotno šolo in družinska bogoslužja sem začel spoznavati osebnega Gospoda, ki se mi je skozi besedo razodeval kot prijatelj, me nagovarjal osebno. Izkušnja spreobrnitve pri meni zaradi načina življenja v družini, ki je gojila svetopisemske vrednote in Jezusa postavljala na prvo mesto, mogoče ni tako dramatična kot pri kom, ki se mu svet ob spoznanju odrešenika postavi na glavo. To sem na nek način pogrešal, si tega želel, zaradi česa sem verjetno pogosto kazal znake težnje po spremembi, osamosvojitvi. Ker je v družini za dobro veljalo vse, kar kot dobro opredeljuje Božja beseda, sem naredil kakšno napako, da sem se lahko počutil samostojnega, zrelega. Seveda sem s časoma dojel, da sem, hočem nočem, sam odgovoren za svoja dejanja in da namerno delati napake, da bi potem po lastni odločitvi delal prav, nima pravega smisla. Je pa to zame vseeno bil začetek odrasle vere, nekakšna odraščajoča vera. Vendar pa kdaj še vedno malo zavidam komu, ki je iz porušenega sveta prijel rešenikovo roko in še močneje občutil moč Božje odrešitve. Zelo pomembno se mi zdi neprestano prespraševanje lastnega duhovnega stanja ter iskrenost do samega sebe, Boga in bližnjih. Nikoli nisem bil pristaš kakršnega koli početja ali mišljenja, ki ne izhaja iz osebne izkušnje. Tudi dobra dela se mi zdijo prazna, če ta niso spodbujene iz globljega spoznanja, ki vodi v takšno početje. Samo iz iskrenosti in prepuščanja vodstvu Svetega Duha lahko pride bogato duhovno življenje in vedno bolj pristen odnos z Bogom. Kar se tiče še moje izkušnje, prehajanja iz osebne k odrasli veri, mislim, da je to en postopek, ki se ne konča konec koncev. Se veste, v življenju pridete do nekega spoznanja, imate neko znanje, pa mogoče čez čas ugotovite, da je potrebna dopolnitev, da mogoče kakšen dodatek ali dodatna izkušnja sploh ne škodi. In tako tudi danes nekako ne govorim o odrasli veri, čeprav verjamem, da jo živim, ampak sem odprt za to, da bom spoznaval še naprej, za to, da bom razvijal to
vero naprej in jo bil mogoče sposoben še na bolj oseben in bolj pristen način podeliti z mojimi prijatelji, znanci, tistimi, ki jih srečujem vsakodnevno. Moj drugi del bi se navezoval bolj na izkušnjo iz vzgojnega sistema. Tu je bilo zastavljeno kot recimo gojenec, vzgojitelj, roditelj. Glede na to, da sem do sedaj v vzgojnem sistemu največkrat bil v vlogi gojenca, lahko družbeno obarvano izkušnjo podajam predvsem iz tega zornega kota. Skozi posnemanje spoznavamo svet, vstopamo v družbenost in konec koncev spoznavamo tudi sami sebe. Prej ali slej nezavednemu ponavljanju sledi preskok, ki bi ga sam opredelil kot oblikovanje kritične presoje. Skozi presojanje, izbiranje zgledov in posnemanje teh začnemo sami krojiti svoj razvoj in se oblikovati kot osebe. S tem prevzamemo odgovornost za to, kar smo in kaj postajamo. Če se vrnem nekaj let nazaj, v čas osnovnega in srednjega izobraževanja, se zagledam kot precej problematičnega učenca, dijaka. Nikoli nisem imel večjih problemov z usvajanjem učne snovi, pogosto pa sem imel probleme z avtoriteto. V sistemu izobraževanja so nam za avtoriteto pogosto postavljeni ljudje, ki si je ne zaslužijo. Tam so, da nas učijo, nam dajo zgled, razsvetljenosti znanjem, pogosto pa se na povsem človeški ravni izkažejo za nezrele, čustveno neinteligentne in moralno šibke. Sam sem na primer zelo težko črpal znanje od učitelja, ki je nespoštljivo ali celo žaljivo obravnaval svoje učence, si nadvladal ustvarjal na neprimeren način. Že res, da je težko obvladovati cel razred pubertetnikov, ki zametke zrelosti kažejo na nezrel način, še vseeno pa se od učitelja pričakuje drugačna drža. Ta pogosto ni bila vzgojna oziroma je na nek način to še kako bila. Če nekoga posnemaš, ker dela stvari dobro, prav, koga drugega ne posnemaš, ker jih počne narobe, kar je lahko še kako vzgojno. Kot vzgojitelj se pojavljam na glasbenih delavnicah, ki jih izvajam pri poučevanju beatboxa in kitare, naprimer kot vodnik pri stezosledcih, kar je adventistična vzporednica za skavte. Vedno, posebej ko sem v poziciji vzgojitelja mlajših, čutim veliko odgovornost do tega, kakšen zgled dajem s svojim ravnanjem in besedami. Kar se tiče vprašanja zgleda in posnemanja ali samo nezavednega ponavljanja, se mi zdi zelo pomembno, če ne kar eno bistvenejših. Razlika med zavestnim in nezavednim ponavljanjem kaže razliko med osebnim angažmajem in prevzemanjem odgovornosti zanj. Kakršnokoli ponavljanje, ki ne izvira iz odločitve na podlagi kritične presoje, je zelo tvegano in neodgovorno. Kljub družbenim standardom, pričakovanjem z vseh strani, smo za lastna dejanja odgovorni sami. Pri tem je odličen primer sam Jezus, ki je togo, neaktualizirano in neosebno judovsko družbo in tudi veroizpoved šokiral z novimi pristopi, zavračanjem tradicije, uporništvom. Njegov vrednostni sistem je bil zelo svobodnjaški, kar se tiče verskih veljakov njegovega časa. Pa vendar so oni tisti, ki niso sprejeli samega Božjega sina, ki so ga tako goreče pričakovali. Odlične prispodobe in sam način pristopanja k tej temi, torej posnemanja ali enostavno ponavljanja, imamo iz Svetega pisma. Ogromno enih primerov takšnega ali drugačnega posnemanja. Iz življenja Jezusa se učimo zelo aktualne stvari, ki so še kako aktualne dan danes, mogoče v današnjih časih še toliko bolj. Mislim, da se bomo tekom večera še dosti ukvarjali s trenutnim stanjem v družbi, razlogi zanje in tu mislim, da je ena bistvenejših, kot sem že povedal, vprašanj predvsem to, kako in zakaj delamo, kar delamo, ali prevzemamo odgovornost za to, kar smo in za to, kar počnemo. Mislim, da je to prva in poglavitna stvar za kakršenkoli uspeh v življenju, za kakršnokoli veselje in za kakršnokoli poučevanje drugih. Odgovornost je na naši strani, na nas pa je, kako jo bomo izkoristili